Мисто Петелино. Други дел. Polana je Ljubljana in še na-na-na-na. Prijatniče, puli in vozači in bandoni. Mesto je čez isto vas okoli nas. Ljubljana je Polana in še na-na-na-na-na-na. Si zbolj spremenil. Pa kaj je s tabo, model? Sicer to bilo noro. Pa zdaj ne bi bil tukaj, ampak bi se metala pod tušom. Ne, ne, resno, kaj je s tabo? Zakaj to muziko poslušaš? A si v meni? Kaj je bilo z vami včeraj v KMŠ-ju? Ste bili preveli, kako mu si da bi pozivili, sem jaz imel žetel. Ja, in kakšen je bil predel, kaj bo za čez zima? Stari, ta najhujši gospodični tam sem rekel, da na tam ta najhujša. Tako je dala cifro. Cifro? Kakšna cifra? Cifro, ko kupiral, moraš ona spi, da je boš ti všeč. Včeraj kuma danes komik, a? Dala mi je svoje koordinate, štikaj. Ja, pa živi v istem koordinatnem sistemu kot ti. Ja, upam, ne? Ja, pa živi v istem koordinatnem sistemu kot ti. Ja, upam. Ja, ajš pogledaj na radar, če še tam. Sem razmišljal, da bi zdaj en SMS poslal. Da ne bi. Ne bi message pošiljal tudi za unek, ki so zaljubljeni. Ma ne. Lega, zaljubljen si, ja kaj nis prej rekel, ne? Fej, imaš olikar v lekarno, bi lahko štep kakšen zdravil prinesel. Ne moraš tako kol hod, še kakšen tip za rit prejel, ali pa kaj hužga. Pa tki ti te fleše dobivaš? Z gay sign. Tonight on gay sign. Gay. I am, you are, we all are. Njihova glava bole, če prej sem te odlete bil obmakar. Ne, stari, zjo tega dripca, če se zaljubljali, ne kva mu dela, no? Fuck, stari. Ej, stari, kaj je bilo včeraj, jaz se nič ne spomnil, no? A je bilo hudo? Noro je bilo, stari. 8 sem jih užalil, 4 so se mi takoj pravičili. Stari, kaj tem ženskam ni jasno, no? Grške dela z njimi rajšte, man. Ej, to itak, no? To mi je še Rebeka zanč rekla. To moš biti malo prav zajeban in to do njih, no? Ker če si vas oči... Ti ni pomoči. Ne, ne, to moš biti vas zajeban, tako kot un, MC Zlatan. Sem zajeban model. Ti ovo, stari. Raj se svojo desno roko poročim, stari, kaj sem tak kreten kon, stari. Kva? Jaz sem mislil, ti je on cool. Sam še brke se daš gor, pa si isti kon, ne? Ja, sem res, lej, kak je zajeban, stari. Kva, što, kaj ste tu? Jaz sem zajeban model. On je zajeban model. Ki ne vem, ej, stari, ta rap ni zame, stari. Jaz sem bolj za rock po te zadeve, bolj Led Zeppelin po to. Dej, sam nekaj, kakšen rock, no? Dej, pa prejšnji teden celo noč ambasadi žarem se menijo, a? Pa kaj je jako, ej? Pa fijake se pariril. Pa malo pomešil. Ti pa sam tiho, stari, kdo je imel zanč krila na hrbtu? To so me prsilel. Ja, prsilel, ja. Zlobna vila je prišla pa rekla, kaj boš, krila ali tipalke? Ja, in kaj pa ti naredil, ob tipalke vzel, kva? On bi užalil, a ne, zajeben na tem. Mnogi riti bi odpomila, zajeben se. Hopa, dober ti gre. Ti bi lahko bil poklicni rejver. Kaj s tabo? Še kaj te vzahtevam poklic? To delaš kaj šerpa. To prešeteš 20 km v eni noči, ne? Ne, hvala, raj s celim pohištvom. Pazi glavo! Kaj če bi bil vse en raj poklicni rejver, ne? Ja, itak, pa se tu se navadeš, pa še kondicijo dobiš. Julja, zalivam rožice za čukca. Super, kar naprej, kar naprej. Čau ti.
Чакай, чакай, сама. Ти му помага. Досито за мила свака част. Хвала. Хвала те. Чао чи. Ема коли грива с мой кеш, не? На конец месеца беше за нейнина нимам. Урадно потребувам се к те пресел. Я, яс тут. Тук и хочен живет. Тук и в Любляни видно чист худо. Svac, a viš kaj moš reči? A si treber? Ja, on ne ve. Jaz tudi ne. Kaj, jaz sem bil zdaj na vrsti. Ne, nisem bil vrsti. He, he, kva, to so me prosilel. To ve! Koga? Prvo pravilo kameramena. Ne slišen. Dva kameramena sta želetela, Ivan je tu na birglah, stari. Ne se bava. Stari! Če je vlega! Je! Stan je zvil drivca, no? Če se zaljubil, vi kaj bo dogaja, no? Konec! Zdravje!